Lep ponedeljko pozdrav, spoštovani gledalke in gledalci. Ja, verjetno vas je bilo veliko takšnih, ki ste uživali v športnem vikendu, ne? Veliko uspešnih rezultatov smo dosegli, ampak mogorda pa je tudi katera, ki pa se je zjokala ta vikend. Ne ravno, ne, zaradi kakšnih dobrih športnih dosežkov, ampak bolj zaradi hormonov. In to bo današnja tema. Sicer bo primerna tako za mlajše, kot tudi tiste, ki ste v obdobju menopauze. Res se zavedam, ne, da sama še zdaleč nisem v tem obdobju, da bi lahko v bistvu tudi konstruktivno govorila o tej temi, pa vendar je zato z nami gostje, ki ima veliko izkušenj o hormonskem neravnovesju in konkretno, kaj se dogaja s telesom v menopauzi. Sicer je bolnova terapevtka, pa tudi svetovalka za odkrivanje in odpravljanje negativnih prepričanj in to je gospa Nadica Lukman, ki jo lahko tudi pokličete že zdaj, takoj uvodoma povem, dober dan. Dober dan, vi ste šli, ne, torej čez vse te procese, da lahko tudi zdaj poveste kaj več našim gledalkam. Ja, tudi jaz sem šla že čez te procese, zdaj so se že zelo umirili. Ko sem bila še tako mlada, ko vi nisem verjela, da bo kdaj do tega prišlo. In ko sem gledala mamo, ki je sopihala cel dan, po noči je bilo pa to nevzdržno, a ne? In jo je oblivala in je bila vsa nervozna. Nisem tega nikoli razumela. Dokler nisem bila nekega dne stara 50 let. Nam ne uide, ne? Ne uide, pač, ne, če je pač taka usoda. Ja. Mene so zadela valovanja vročinska. Ja. In to je tako zoprna zadeva, meni bila grozna. Jaz sem se namreč takrat ukvarjala z masažami. Uh-huh. In meni so hodili fantje, taki mišičaki. Ne? Zdaj si pa predstavljate, masažnica je bila itak že, ne vem, 40 stopin noter, mišičaki so kar hodila, ne? Bolj sem jih odganjala, bolj so oni hodili k meni. Potem so bile pa valange recimo na 15 minut, ne, jaz sem umirala, res, meni je bilo za umrt. In sem šla potem do ginekologine in ona mi je predpisala hormonsko terapijo. Ja. Ampak, ko sem odhajala, jaz sem šla seveda v lekarno, to kupila in sem potem brala stranske učinke. Stranske učinki so pa pisali pozabljivost, ker to sem že itak, a ne bila, lasje tanjši, zdaj kakšnih debelih las tudi nimam, potem kakšna cista na dojki in sem rekla, ne, ne bom se ješla tega, bom probala s kakšnimi naravnimi zadevami, no, nočem zdaj reči, ne, da ne bi kakšna gospa, ki jemlje hormone, a ne, in je čisto zadovoljna. Ampak vsak ima svojo izkušnjo. Vsak ima svojo, a ne, in sem odnesla nazaj v lekarno. In sem se potem začela lotevati naravnega zdravljenja. In sem kar dosti te literature prebrala, no, ampak tudi po stroki sem terapevtka, ne? Ja. Sem pač proučevala to kitajsko tradicionalno medicino in sem ugotovila, da je najbolj blokirana energija jeter in ledvic. Aha. V tem obdobju, ne? Ker jetra so pač delala celo življenje, so skladišče krvi med menstruacijo, ne? In so takrat pol že kar malo, niso toliko pretočna, ne? Poleg tega pa pol, če se še jezimo, ja, je to potem energija še bolj zablokirana. Ravno tako pa ledvični meridijan, ne? Tako da sem se jaz potem najprej pomagala z akupresurnimi točkami, se da tudi te valovanja omiliti. Ste potem rešili stvari ali ste še kaj raziskali? Ja, ampak šli zadeva... Šli obrobino sebe, ne? Ja, zadeva ni bila tako enostavna, ne? Jaz sem zadeve malo umila, ampak v resnici sem bila zelo jezna, ker namreč delala sem v enem okolju, v katerem sem bila zelo nesrečna, res. In narava, ne, moje notranje vodstvo, me je priganjalo, da jaz razrešim, da spremenim okolje, ne? Zato, ker me je to toliko nerviralo, ne? In upozila sem, da ta valovanja, če sem bila znervirana, so bila še hujša, še močnejša. In ko sem se odločila, da zamenjam okolje, ne? In da grem v nek miren prostor, ne? Kot terapevtka v bistvu res rabim mir. A ne, in tudi stranka rabi recimo umirjeno osebo, a ne, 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 eno nervozno, a ne, so se ta valovanja pravzaprav začela. Ko sem začela, nehala, ne, ko sem začela delati na sebi, a ne, ko sem recimo negativna prepričanja dost ozavestila, in zdaj praktično, no, sem pa tja mogoče še kakšno valovanje, ampak zdaj sem tudi veliko bolj zadovoljna.
Saj ste napisali, če ženska nosi težka čustvena bremena, je že tako utrujena, brezvoljna, žalostna, ja, se bodo vsi ti neprijetni simptomi še okrepili in podaljšali. Ja, res je. Te simptomi so pravzaprav podobni PMS-u. Ja. A ne? In če jih takrat v bistvu spregledaš, so takrat še 10-krat hujši. Tako da se vam zelo splača delati že prej na vzorcih in prepričanjih. Ženske smo nekako tako narejene, a ne, ker smo v rodnem obdobju, takrat skrbimo za vse druge. A ne, in moja generacija je bila vzgojena večinoma, no, v teh prepričanju, da moraš najprej poskrbeti za otroke, za vse druge. Druge vedno so drugi, a ne, na prvem mestu. Jaz sem bila pa strašno nesrečna, ker bi jaz rada delala svoj del za neko svoje poslanstvo bi rada živela. In ni bilo nikoli časa in to me je ubijalo. Dobesedno me je to ubijalo. Ampak marsikatera se je mogoče zdaj našla, ne, v teh vaših besedah. Kaj pa ste naredili potem v tem obdobju? Da ste potem izživeli mogoče svoje sanje ali pa tisto, kar bi želeli. Ste? Ja, sem. Ste? Ampak sem bila pa zelo trmasta. Preden sem začela živeti svoje sanje. Pravzaprav sem začela, mislim, da sem na stara 33 let. Sem hudo zbolela. Takrat se nisem vprašala, pa, zakaj sem zbolela, ne? Kaj mi vesolje sporoča. Ne? In sem spet živela svoje ustaljeno dolgočasno življenje meni, no? Mislim, služba, dom, kuhanja, ne? Nekaj mi je manjkalo. No, potem je pa usoda oziroma moje notranje vodstvo poskrbelo še za en velik šok, namreč zbolel mi je otrok, hudo zbolel. Za levkemijo. To me je pa tako sesul in takrat sem prvič stopila do enega mojega prijatelja astrologa, da sva malo pogledala, ne, kaj se dogaja, ne, ker jaz sem do zdaj te nesrečne svoje okoliščine krivila z druge, starše, vse zunanje okoliščine, vsi drugi so bili krivi, jaz sem bila pa pridna deklica. Nisem takrat sploh dojela pravzaprav, kaj mi hoče notranje vodstvo povedati. In kaj ste ugotovili? Ja, tist pogovor o življenju ne bom nikoli pozabila. Ta astrolog mi je lepo povedal, da sem jaz v resnici zelo nesrečna in da otrok pravzaprav, ki je z mano zelo povezan, čuti tudi to mojo žalost in je na podzavestni ravni se odločil, da se ne splača živeti. A si predstavljate, koliko je to eni mami težko slišati, a ne? In takrat sem se zelo zamislila in enostavno sem videla, da bom mogla ta svoj ego, ki mi je v bistvu škodval, a ne? Ego je do ene meje zelo zdrav, a ne? Ampak če se pa ti toliko upiraš svojemu vodstvu, te bo pa slej ko prej pravzaprav opozarjal, ne? Takrat sem začela potem astrologijo študirati in refleksoterapijo, tujino masaže. In vedno sem pol začela zasledovati povezavo med boleznijo ali pa težavami, ki jih imamo, a ne, z vzroki. In sem res pristaš tega, da če vzroka ne rešiš, tudi ne boš napredval. Mogoče lahko malo zapackaš zadeve, pa ne za dolg. Bova tukaj ostali, namreč prav v drugem delu oddaje bo z vami Teodora, ki je psihološka astrologinja, tudi medicinska. In tako da jo lahko prav pokličete in vprašate tudi vi. Seveda boste dali svoje podatke, drugače pa lahko že v tem trenutku, mogoče pošljete tudi samo besedo februar in sicer na številko 6116. Prvi dve sporočili ste brezplačni in če vas zanima, lahko v bistvu na liniji bodo zdaj vedeževalke, vprašajte, mogoče vas zanima, kakšno bo počutje, potem tudi kakšno, mogoče je vaše finančno stanje, ljubezensko, ne vem, karkoli boste svetovalkom odgovorili, lahko dobite tudi odgovor, torej samo besedo februar na 6116, tudi kaj vas čaka, torej v februarju, v drugem delu pa bo za vaše klice na voljo Teodora. Torej sami ste pristopili do astrologa, prišli potem do nekih globih spoznanj, ampak verjetno ste potem spoznali to besedo ego, ki jo marsikdo izmed naših gledalcev omenja, ne? Pa ni nujno, da razumemo, kaj želijo s tem povedati. Kako bi vi v bistvu našim gledalcem opisali, kaj, kar ste torej odkrili? Kako ste prej živeli? Naprimer, pa zdaj vidite, da ni bilo prav, da je bil v spredju vaš ego, kot ste sami omenili. Ja, jaz sem živela v skladu z vzgojo, s temi tradicionalnimi vrednotami,
ki mi jih je v bistvu nekako ti starši pa okolica prevzgojila. In jaz se spomnim, ko je bil pač sin bolan in sem stopila do kolegice, ki se je ukvarjala z alternativo in sva stale nekje na ulici in pač sem ji povedala, o čem je stvar in ona je zijala name. Je rekla, a ti more otrok umreti, da se boš ti ženska nekam premaknila. In potem mi je dala polno enih misli, ceni se, spoštuj se. In jaz sem prišla domov in sem bila tako jezna in sem vse raztrgala in sem rekla, pa kaj bo en men govoril, kako naj se spoštujem. Vse, jaz sploh nisem vedela, kako je to, kar se spoštuješ. Ampak seveda, kako se imaš sebe rad. Je tako, da včasih rečeš tudi ne, da si vzamaš čas zase, da počneš stvari, ki jih imaš rad, da sebe postaviš bolj na prvo mesto, ker ti ne moreš v resnici biti zadovoljen, če si vedno na zadnjem mestu. Pa to ni en tak egoizem, slab egoizem, ampak tudi ne moreš imeti nobenega rad, če sebe nimaš rad. Gospa Nadica, si lahko odenete slušalko v uho, namreč imamo klic. Dober dan, lepo pozdravljeni. Dobar dan, pozdravljeni tudi vi. Dobar dan. In bi jaz rada vprašala tole našo strokovnjakinjo, ker jaz imam pa že 4 leta tako tole menopauzo, da imam skozi, koliko bi imela 40 vročine in skozi se potim, to je nenormalno. Ja, lepo pozdravljena, gospa Marija. Vi imate očitno preveč ognja v telesu. Zdaj vam govorim v bistvu v skladu s tradicionalno kitajsko medicino. Kakšno imate pa vi prehrano? Prehrano imam jaz zelo tako, bom rekla, zelenjava, bolj malo kruha, skor mesa. Ja, kaj? Normalno, tako. Aha, kaj pa sladkarije, sladkor? Sladkor zelo malo. A ima malo? Razgovarjam, ampak tako da ne vem. A kaj hodite na zrak, se kaj rekreirate? Ja, lejte, jaz hodim zelo veliko po letu hribe, drugače vsak dan telovadnico, kar nekaj. Zdaj, pa tudi, če je možnost, da grem na sprehod, na hodom in tako. Ja, gospa Marija, no zdaj vas bom kar direktno vprašala, se upravičujem, ste vi zadovoljna s svojim življenjem ali vas kakšna stvar zelo jezi? Če sem zadovoljna s svojim življenjem? Ja. Ja, tako vam bom povedala. V bistvu sam pa nisem. Imam sina, ki je nepokreten in v bistvu moram za celo družino jaz skrbiti. Ja. In fajn zdaj let, da lahko preživimo. Ja, ja, in verjeten ste zaradi tega tudi jezna, vse to ni nič slabega, ne, ker morate za vse druge skrbeti. Jezna, pa kam pa vem. Ne, to je... Jezna pa nisem jezna, ampak zadevo sprejemam taka, kakršna je. Ker, gledajte, v duhovno zadevo sem vse dosti posvetila. In če ne, se še tja boh ve, kako bi že pol bilo. Ja, no, to je fajn. To je fajn, da delate na sebi, no. A veste, mogoče bi vam svetovala, jaz sem si pomagala z akupresurnimi točkami. Recimo ena, no, če lahko pokažem. Lahko, seveda, z veseljem. Je recimo 4 vaše prste, 4 prste, da ste od notranjega gležnja in boste na kosti našla eno točko, ki vas bo gotovo bolela in jo masirate vsak dan 2 minuti. Vsak dan. Na obeh nogah, a ne? Potem, ko začute, recimo, da pride valovanje, je tlele na bradici, a ne, tlele, ki je ena jamca, se takoj pritisnete. Čim pride valovanje, se pritisnete. Pol je tudi zelo fajn tehnika je dihanje, no, globoko dihanje. In to je zelo fajn, da ste nekje na zraku, če nimate možnosti, odprite oken in potem dajte trebušno globoko dihanje, no, ene 20 globokih vdihov, pa poskuste ta vdih potem zadržati ali pa izdih zadržati, zato da se vam telo resetira in da se alkalizira. Drugač, no, težko vam to zdaj na hitro povem, zelo fajn je tudi kakšno klistiranje, samo to mora biti ful pametno, morajo biti tudi pogoji za to klistiranje, da se očiste strupo, jetra pri vas je treba očistiti. Morate paziti na hrano, da je res sveža, da ni predelana, da je čim manj pesticidov. Koliko pa kave popijete?
kavo jaz samo zjutraj eno, pol pa nič več. Sam je pa res, da jaz, ker recimo imam te valunge, meni pritisk čist pade. Ja, ja. Ja, ka... pade in pol v bistvu še se mi dviga, ali? Tako da ja. Imam zelo tako. A ste poskusila kaj z meditacijami? Sem, jaz so smeditiram, če verila ali pa ne, tako da lejte, ne vem. Meni je nič to jasno, ampak to so take valunge, kot da bi ti likal nekaj in pritiskal nekam na telo, ali? Ja, v momentu. Ja, ja, v momentu pride, ne, ampak to je... v momentu, tako da se v bistvu najprej glava vzad, pa pol recimo na trebuh ali pa na hrbet. Ja, to so te, tako se to pač ne povem skozi, ampak sem bila pri zdravniku, niso ničesar odkrili, sem mi dal vse živo pregledati, ni ničesar. Se pravi, da je to, ja. Ne vem, lahko ja. Smo psiha ali tako. Ja, ja, sej, jaz mislim, da je psiha. Dajte gospa probat, no, s temi, ki sem vam pokazala, ja, pa dihanjama, ne? Ja. Ja. Srečno, gospa, nikaj. Jaz sem vaju kar pustila, hvala lepa, gospa Marija, za klic, da sem vaju kar pustila, da klepetate, ker namreč to so dejanske težave, s katerimi se srečujejo. Je pa res seveda, ne, da niste zdravnica po poklicu, pa vendar seveda govorimo o komplementarnih, alternativnih metodah zdravljenja. Vi ste si sami tudi pomagali, svetujete tudi v teh primerih, tako kot naše svetovalke na Kozmike, ne, ki jih lahko pokličete. Ali pa samo že pošljete besedo februar na 6116, lahko jih karkoli vprašajte, ker vam bodo odgovorile, samo z vami bodo v kontaktu tudi preko SMS poročil ali pa izkoristite bolj podrobno še za ostale stvari astrologinjo Teodoro v drugem delu oddaje. Ampak pogledajte, ne, torej, prej ste dobro omenili, ne, da vi ste odpravili negativna prepričanja. Gospa, ki smo jo slišali, je lepo rekla, ja seveda, ne, pač mora skrbeti, druga je ne preostane. Torej se je nekako tudi treba zavzeti za situacijo, v kateri smo. Ne ja. Gre vse tako predprosto, kot mi govorimo. Ne? Ja, ampak ona je rekla mora. Ja? A veste, in beseda mora ima zelo trpek preokusa. Ne? Nimam izhoda drugega. Ja, ali ga ima čisto tako? A veste, če stvar je, nepokreten, stvar je v tem, kako ti pogledaš na zadevo. Ne? A pogledaš na zadevo kot na en velik problem, ki se ne bo nikoli rešil, ali kot na en izziv. Ne? Jaz imam tudi eno stranko, ki ima zelo pa zadetega otroka, ne? Ampak gospa se je ogromno naučila iz tega, ne? In čisto lepo funkcionira. Verjetno tudi ta, glede na to, da je rekla, da meditira, da se je podala ja. V duhovnost, ne? Poglabljanje ja. Vase, mora sprejeti. Ne? Mora sprejeti. Ampak kaj? V resnici, a ne, ker velika pa ta ogen oziroma to jezo mi tlačimo, ker se nam zdi, sej moram. Jaz moram to potrpeti in tukaj je to, ta problem. Aha, moram potrpeti in se kopiči. Ja, kaj in pa se še kopiči. Lahko naredi, naprimer, v tem primeru, ki ga ima? Samo delati na sebi. Samo, se pravi, narava, dihalne tehnike, sem rekla, prehrana, meditacije so krasna zadeva, sem to moraš še redno početi. Uh-huh. Ne, ker če ne deluje, takoj odnehamo. Ja, pa verjeti tudi to, ne, ker če ti meditiraš, a ne, ne vem, ne vem, enkrat na teden ali pa rečeš, bom probal en mesec meditirati, a ne, ampak se, če ti en mesec meditiraš, pa že začutiš ta učinka, ne. Uh-huh. Ampak tako je, če ti že negativno pristopaš k tem stvarem, ne, ja. Zapreš pravzaprav to možnost. Sem pa našla tudi zapis v bistvu asistenta magistra Jakoba Korena iz Splošne bolnišnice Celje, ki je dejal, ne, da je v bistvu treba vsako žensko umeni obravnavati zase, da so včasih zdravniki rekli, ja, gospa, sprijaznite se, to je pač starostno, ne. Potem so ugotovili in začeli s hormonskim zdravljenjem, ne. Potem so pa tudi ugotovili zdaj, da ni dobro, ne, če se pretirava tudi s hormonsko terapijo in jo celo manjkrat predpisujejo. Pomeni, da je treba iti v globine, ne, tudi. Ja, jaz se strinjam s tem, da je treba vsako žensko posebej obravnavati. Mi smo logično, individualno, ne? Uh-huh. Vsak človek ima svoje poslanstvo. Ampak jaz sem eno zanimivo knjigo brala, ene ameriške zdravnice, ki je tudi sama preživljala menopavzo in ona je tudi ugotovila, da menopavza je takrat ta zadnji čas, ko ti tvoje notranje vodstvo govori, pet premaken se, dej zdaj je čas zate, čas za tiste sanje, ki jih nisi v bistvu do zdaj uresničila. Sej ve, mogoče se kakšnim to zdi tako, a veste, iluzorno, aha. Sam ni. Lejte, jaz hodim v tri šole naenkrat, mogoče malo tudi pretiravam, nisem ta prav primer, jaz sem zelo aktivna, ne, veliko bolj kot mladi ljudje, ampak mene to izpolnjuje in veseli.
In se mi zdi, da čas tako hitro teče. In takrat, ko si star 50 let dejansko, se ti zamisliš, narediš kot eno bilanco življenja. Kaj si naredil, pa kaj še nisi naredil, ker se zavedaš minljivosti, saj jaz sem se, no. Ker življenje je tik tak steče, ja, in si star 50 let in sem si rekla, joj, to bi še rada in zdaj res sledim seb. Vse pridejo strahovi pa ovire, a ne, ampak a imaš kaj za zgubiti? Veste, ljudje, ki so umirali, kaj je njim bilo najbližje, da niso živeli svojih sanj. In jaz mislim, da če probaš, ni nič narobe. Dobro, gospa ta, a ne, ima okoliščine, da ima nepokretnega otroka, ampak mogoče lahko pa doma kaj ustvarja, lahko mogoče riše magale, lahko karkoli. A veste, kaj sem jaz počela, recimo v obdobju, ko sem se tudi ločevala? Mislim, to je tudi zelo težak obdobje. Meni je bila to druga najhujša stvar v življenju. In dokar jo nisem sama doživela, nisem mogla sploh verjeti, kako je to lahko težko. In se spomnim, da sem en dan stopila v svojo spalnico in sem videla, vse to je rumpelkamera. In sem jo v bistvu pospravila in sem si naredila atelje. In jaz sem od takrat začela slikati. Aha, da ste si našli nekaj za dušo, za... Ja, jaz sem 2 meseca non-stop slikala. Veliko je bilo te olivno-zelene barve in jaz danes vem, da sem se jaz pozdravila, ker drugače bi mi verjetno se poznali na zdravju, a ne? In 2 meseca non-stop in ko sem direktorju pokazala eno sliko, sem mogla prodati vseh 23 slik in sem se z gospo pomočnico skoraj stepla za moje slike. In tako sem jaz iz te hude situacije, v kateri sem bila, a ne, v bistvu se je rodilo nekaj novega. Nova kreativnost, da sem spoznala, kakšne talente imam. Pa pravite tudi, da v bistvu se predvsem v tem obdobju dogajajo oziroma doživljajo simptomi praznega gnezda, preden se najna oddaja izteče, bi rada še tole mogoče izpostavila za ženske. Ja, to je pa, mislim, kar velik šok za ženske. Potem je pa zraven tega še, ko je prazno gnezdo, ponovat še ostareli starši so, ne, ki te v bistvu rabijo. S partnerjem se velikrat tudi otojiš, ker v te vsakdanjem hitenju. V bistvu se kar ne posvečaš en drugmu, a ne? Ja, da se izgubiš. Polagam na dušo, da si vzamte čas za partnerja, a ne? Tudi včasih ne, babica pomerka otroke, ne vam ne bo žal, res. To je ful pomembno, da se družite in da počneta občasno stvar, ki vaju oba veseli. To je zelo pomembno. No, in potem še hormonsko neravnovesje, to so 4 stvari in si predstavljate, da... Se ženska zruši lahko. Da se ženska zruši, zato je pa potrebno prej imeti v redu odnose, a ne? In če imaš ti, če si kakor toliko zadovoljen, a ne, ne bo tako, ta hormonsko neravnovesje ne bo tako hudo, no? A vidite, zato pa rečem, ne, da ne bo ta oddaja samo za tiste, ki ste v obdobju menopauze, ampak tudi za tiste, ki ste mlajše, a ne, ker ti slejko prej bomo prišli v tem obdobju in boljše, da že prej vemo čim več stvari, ne? Ja, pa zdaj je tudi fajn toliko literature. Ogromno je tega na tržišču, čas tega ni bilo, ne? Ampak ne tuhtaš, ne, še do tistih let? Ja, to je pa tudi malo čar mladosti, ne, pa rečeš, sej bo, a ne, ljudje smo pač tako naštimani, da, ko imaš velike težave, šele takrat se vprašaš, kaj delam narobe, to ni fajn vprašanje, kaj lahko spremenim, no. Jaz se zmer probam popravljati tudi to moje misli, ne, da je nekaj narobe z mano, ampak vse sem v življenju delala tako, kot sem znala, vse nisem znala drugač, vse so me starši tako učili, kot so oni znali, jaz sem pa mojim otrokom spet, vidim, ogromno napak sem delala, ampak oni so mene zbrala, ne. Meni je lažje, ker pač verjamem, da je duša večna, ne, da je moj telo zdaj tako bo, telesa ne bo več, ampak mogoče bo pa reinkarnacija spet drugačna, ne. In mi je lažje gledati na te naravne zakone, na ta ritem, na cikl življenja, ja. Torej, zdaj nekaj ste povedali, kako ste si sami pomagali, mogoče je katera dobila tudi idejo, ne, kaj še lahko preizkusi. Kaj imate pa zdaj od rituala, ki ste ga ohranili, ki ga mogoče včasih niste uporabljali, pa ga zdaj? Ali zjutraj, zvečer, ne vem. Ja, jaz se zjutraj zelo trudim, da bi začela vstajati ob 5, ampak mi še ni uspelo. Pred sončnim vzhodom. No, ampak poskušam vstati ob 6, a ne. Naredim eno niz dihanja, a ne.
Potem meditacija, če se le da, recimo 20 minut, no, ampak mogoče tudi 10 minut dovolj. Trudim se pisati dnevnih hvaležnosti, se pravi, stvari, ki so se mi zgodile prejšnji dan, to vsem gledalcem zelo polagam na dušo. Tako se bomo naučili gledati na lepe stvari v življenju, ki se nam dogaja. Ne bomo iskali samo slabe stvari, ker smo ljudje tako naštimani, da vedno vidimo neke slabe stvari. In če ti pišeš dnevnih hvaležnosti, boš ti avtomatsko navadil svoje misli, da boš opazil lepe stvari. Mislim, in to je kar, probajte, boste videli, da najprej si hvaležen za to, da si zdrav, a ne pa da ima službo, pa se pa to počas kar že neha. Ne vidiš, kje so, koliko enih lepih stvari se nam zgodi. Ampak zakaj pisati? Zakaj ni dovolj, da samo v mislih gremo čez? Ne, pisana beseda ima veliko večjo energijo. Pa ti pol včasih, ko gledaš za nazaj, ne, a vidiš, aha, tole sem opazila, pa tole se mi je recimo zgodil lepega, ne? Yeah. Je fajn pisati, lep zvezek napisati, pol pa na telovadbo. Telovadbo gremo v nek fitness center, pilates, joga, a ne, to sem že kar... Pa ste pa res aktivni. Ja, sem kar odvisna, potem imam kakšne domače naloge iz te moje poslovne akademije, pa džotiš izobraževanja, kamor hodim, a ne, tako da sem res zelo aktivna, no? Mi še štirka rekla, da je zelo ponosna name. Pri nas, v naši družini, najbolj jaz hodim v šolo, ker sem skozi radovedna in človek sprememb. Imava še nekaj minuta, ne? Pač ker sama seveda nimam izkušenj, ne morem govoriti, sem pa poprašala malce prijateljice. In je rekla, tako kot vi sicer pri 50-ih, Mojca, jaz sem se pri 45-ih videla, da imam prve pege na roki. Prvič, da vidim, da mi lasje slabijo. Rekla je, vidim, da koža ni več tako prožna, kot je bila. In ja, sem se ustrašila staranja. Kaj narediti v teh primerih? Kako iti čez to? Marsikdo seveda pač gre se sprijazni, nimaš kaj. Ampak vseeno smo imeli tudi gospod Tajo, se mi zdi, da gostijo, ki je govorila o tem, da se je sama zaznala, da je postala ljubosumna. V bistvu tudi na mlajše ženske. Verjetno je to zaradi... Mogoče tudi, kot ste omenili, partnerskega razmerja, ne? Kako partnerji gledajo na nas ali kako. Ja, jaz, no, iskreno, a ne, edin to je smiselno, jaz mislim, da se vsaka ženska, jo je strah staranja, ne, in ni vse, ne, imaš gube, ne zgledaš več tako fajn, ker si postava se tako, ker, ne, ni več postava, malo se ti trebuh nabira, lasje, koža. Zobje ste omenili predodajo. Ja, to je bil pa men šok, no. Moram malo pohitjeti. Jaz, ko sem na stara 50 let, sem šla k zobarju, čez pol leta, ne, in mi je rekel zobozdravnik, gospa, vi imate pa hudo paradontozo, meni se še sanjalni o tem, da jo imam. Najboljš, da date kar vse zgornje zobe ven, zato, da bojo spodnji ostal. Mene je skor kap zadela. Ne, mislim, zobje so pa ena pomembna zadeva, ne, ampak sem šla potem še po drugo mnenje, ne, kar zmer počnem najmanj več mnenja, ne. In sem zobke pač uredila, takrat me je najbolj zadel s temi zubmi, no. Ampak sem pol to stvar uredila. Pa sej se da v bistvu z naravnimi zadevami, se da zelo to staranje upočasniti, ampak najbolj važno je, koliko si ti tlele noter zadovoljen. Lejte, koliko čedni žen se reče, so stare 70 let, a ne, jo pogledaš pa rečeš, ta je bila lepotica, a ni to. A ja, pa res, ona si je recimo iz sebe, ki je zadovoljna, pa sej to je važno. Pa nehimo s temi gubami toliko pretiravati. Jaz sem nehala, ker je bila na vsakem vogalu revija, pa ne. No, ja. Mislim, to je brez veze, ne. To je ta marketing, da se prodajajo te kreme. Jaz mislim, da je treba vsem sprejeti, da jaz sem stara 58 let, ampak jaz se zdaj z lahkoto pogledam v gledalo pa rečem, se fajn zgledam, a ne? Ampak pa 20-ih sem bila pa čisto kompleksna. Ste imeli več problemov kot zdaj, Marsik, reče. Ja. Upam, da ste dobili, dragi gledalke in gledalci, v bistvu kaj v bistvu koristnih napotkov. Hvala lepa, da ste bili z nami, da ste tudi v bistvu odgovorili naši poslušalki. Seveda hvala tudi za ta klic. In tako pa v bistvu v drugem delu oddaje z vami astrologinja Teodora. Glede na to, da je že naša gostja, gospa Nadica Lukman, omenila, da si je tudi sama pomagala z astrologom. Tako da ja, imate v drugem delu oddaje možnost, da tudi vi pokličete Teodoro.
lahko pa pošljete besedo februar na 6116, dve sporočili, prvi ste povsem brezplačni, glede na to, da so svetovalke na lini prav pač z osebo, ki bo poslala SMS sporočilo, lahko tudi napišete, kaj vas zanima. Ne vem, dobro počutje, zdravje, ljubezen, karkoli, finance, ne? Tako da lahko izkoristite še tudi tekom druge dela oddaje, torej SMS sporočila in pa predvsem Teodoro. Tako da bomo seveda z vami tudi jutri. Upam, da so vam teme takšne, da tudi kaj odnesete od pogovorov. Sicer pa so linije zmeraj odprte in nas lahko kadarkoli pokličete, oddaje se v živo. Tako da se za danes le od vas poslavljamo. Pa lep pozdrav, se vidimo jutri. Dragi moji, en lep dober dan vam želim. Moje ime je Teodora in sem psihološka astrologinja, seveda delam tudi z medicinsko, karmično in pa ezoterično astrologijo. Vprašanja, katerakoli, lahko seveda postavite meni na 090-6363, tako da bomo lahko pogledali v vašo astrološko karto. In pa astrološka karta je zelo pomembna, kajti to je zemljevid vaše duše, vaše poti, vašega življenja. Veliko v mojih oddajah razlagam o astrologiji in vem, da je zelo koristna. Seveda tisti pa, ki želite prav konkreten odgovor na neko vaše vprašanje, pa prosim, da ga zastavite in seveda se pogleda v vašo karto. Tudi za druge ljudi lahko pogledam. In pa zelo zanimivo je, kajti v tem tednu se bo marsikaj dogajalo, seveda tudi prehodi, predvsem Venera, ki bo seveda vstopila v znamenje ovna. Mars je že v ovnu, imamo danes še vedno konjunkcijo Plutona-Merkurja, seveda se že počasi umika in pa Jupiter je še vedno v tehnici, kar pomeni, da imamo zračna znamenja, kar neko tako prijetno obdobje, dobro obdobje, upam, da ga dobro izkoriščate. In pa in važno je, da so te vplivi, a ne, ki jih imamo na nebu, seveda dobro povezani z našimi planetarnimi energijami, če pa niso, a ne, se pa da tudi predelati neke stvari in to je seveda vedno opozorilo. Opozorilo za neko, bi rekla, napačno lahko razmišljanje, imamo neke vzorce iz preteklosti, iz družine ali pa še iz nekih šol, ne? In pa seveda potem, ko odraščamo, ne, lahko spreminjamo vse te stvari sebi v prid. Neke naloge, ne, ki jih imamo v tem življenju, seveda kaže tudi karmična astrologija. Medicinska astrologija pa kaže na neke stvari, ki so vezane na naše telo in pa na naše psihično ravnovesje ali neravnovesje, ne, odvisno pač kaj je. Tako da je izredno uporabna astrologija, uporabna tudi zato, da si lahko pomagamo na več načinov. Kajti v astrološki karti, ko gledam hiše, ne, vaše hiše in zasedenost planetov v teh hišah, se točno vidi, na katerih področjih je največ dela. Ne. In danes, ne, je Luna že zakorakala v znamenje ribi, bom malce kasneje še povedala. Ja. Dober dan, pozdravljeni. Dober dan, Teodora, Žana, pri telefonu. Pozdravljeni, Žana, kako ste? Bravo. Ja, kar v redu za enkrat. Super. Je rok še doma? Je že odšel. Aha, no. Je že odšel. No. Za februar za mene malo, če mi pogledate bolj po tednih, zdaj te 4 tedne, kako bom kaj, kako se bo kaj počutje odvijalo. Dobro, povejte rojstni datum. 27.3.85. Ura rojstva pa je? 12.18. Ljubljana. Takole, da malo pogledam, kaj se kaj dogaja. Čustveno ste v redu? Trenutno sem. Super, super. Trenutno sem. Fino, fino.
Evo, dobro. Zdaj takole, a ne? Če gledam februar mesec, bom šla jaz kar takole po dnevih hitro pogledati, kaj in kako se bo razpletalo. Ja. Zdaj tako, a ne? Tale teden, a ne, prinaša v bistvu dost dobre vibracije vam, a ne? Zapravi, boste dobro prešli ta teden, a ne? Naslednji teden pa ne bo več tako dobro. Predvsem zaradi čustvenih, a veste, nekih nihanj. Luna dobi kvadrat Neptuna, a ne, in takrat, a ne, imamo mogoče malo pretirano, a ne, neko čustveno, nek strah, a ne, ki je pretiran, no, moram reči, tako da ne boste zapadala v ta stanja. Seveda vam bo malce lažje potem po 16. A ne, februarju, ko boste spet malce spet sestavila. Drugače pa, jaz ne bi rekla, no, da je to težek mesec pred vami. Važno je samo, da boste v naslednjem tednu, ne v tem naslednjem, čim manj tenstala te negativne občutke ali pa strahove ali pa kaj, če bo, pa če ne bo, pa če bo tako, pa, a veste, to je čist brez veze, ne, res. Ja. Takrat, ko pride, veste, neka taka misel, a ne, takoj rečte, ne bom to zdaj razmišljala, kar na glas rečte, a ne. Takoj potegnete neke lepe stvari, ki ste jih doživljali, a ne? Pa se malo, bi rekla, osredotočite, a ne, prav na te pozitivne zadeve. Ker vam bo lažje, veste? Ja, sigurno, da takrat poskušaš nekaj drugega, ne? Ali delati se zamotiti ali pa iti na zrak enostavno. Ja, jaz v bistvu zelo preusmerjam misli, a ne? Tudi meni priplava kakšna negativna zadeva, a ne? V isti sekundi jaz to že, me ne zanima to, to sploh ni, ne, to ni moje, to me ne zanima. Že vlečem iz mojega spomina neke pozitivne stvari in se že začnem smejati in tako, veste. Tako da moramo sami to početi, ne? Ja. Sam preusmerjamo misli, a ne? Tako da ni neke panike, a veste, malo paste tudi na počutje, imate kaj glavobolov zadnje čase? Ja, zdaj sem bila tako zelo prehlajena, pa tudi glavoboli, pa ne, nisem vredo bila, no, 10 dni, ampak je boljše zdaj trenutno. Ker karto imate zdaj kar v redu, a ne? Ampak pri glavobolih, a ne, morate pa malo biti pozorni tudi na to, a ne? Koliko sladkarij boste zdaj vase vnašali, a ne, tudi zaradi nekih čustvenih stresov, a ne, se veste, takrat se radi malo bašemo s piškoti pa s čokolado, a ne. Pa koliko pijete, a ne, ker morate več piti. Čim več vodo, vem, to pa se moram kar regulirati, kar premalo, ja. Kar tako si nastavite, veste, jaz imam kar doma, kar nastavljen. In grem in pa ruknem pa spet, a veste, tako. Ker če ne ješ veliko soli ali pa nekih takih stvari, ki jih jaz sploh ne jem, ne, nisi niti žejena, ne. In potem si moraš kar nastaviti zadeve, da vidiš in tako izpiješ. Jih popiješ. Ja. Prav, super. Lepo se mejte. Se še kar slečimo enako. Važi, srečno. Hvala, srečno, adijo. Ne pozabite, dragi moji, da je zelo pomembno, a ne, da ste pripravljeni na neke dogodke tudi za naprej, ne samo za nazaj, ampak tudi za naprej. A ne. In takrat, a ne, je zelo pomembno, da dobimo ali neka sporočila ali pa neke nasvete. In zato danes SMS akcija, ključna beseda je februar in pa poglejmo, kako lahko pošljete. Vaša prihodnost. Prišel je čas, da vzamete usodo v svoje roke. Astrologija. Numerologija. Vedeževanje. Ne veste, kako bi se odločili, katero pot bi izbrali. Boste uspešni. Ljubezen. Denar. Kariera. Sreča. Skupaj ustvarjamo vašo prihodnost. 6116. Odgovori na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Seveda je zelo dobro, ne, da do konca oddaje vsakdo, ki želi imeti neka navodila, napiše SMS s ključno besedo februar. Februar je seveda tukaj pred nami, še jutri imamo 31, potem pa že skočimo v februar in je dobro, da smo pripravljeni. A ne? Vsak mesec ima
neka sporočila, vsak mesec ima neko energijo in seveda, tako kot po numerologiji, ne, tudi astrološko se da pogledati krasno za februar, kar pomeni, ne, da vsak mesec posebej se lahko vedno gleda, seveda, ker gremo v februar, je dobro, da ste pripravljeni za ta mesec, korak po koraka. Ne. Kadar imamo zelo veliko informacij, takrat enostavno se zgodi, da kaj pozabimo, zamešamo, spregledamo. Ne. Če pa so lepo informacije tako, ne, da boste zdaj dobili za februar, pa potem, ko bomo šli proti marcu, bomo dali za marec. Ne. Zelo važno je, da se gre vedno korak po koraka. Ne. Ni sploh pomembno, ne, kaj je še zraven. Ko vi pišete vaš horoskopski znak in februar, naši svetovalci na SMS-ih pogledajo ozvezdje vaše, ne, to se pravi znamenje bika je ozvezdje bika, kakšni planetarni vplivi so za mesec februar. Kakšni planetarni vplivi so za, recimo, škorpione, kakšni planetarni vplivi za vodnarje ali pa leve ali pa device. Ne. Karkoli že ste. Zato je dobro, da napišete, v bistvu je pomembno in pa potrebno napisati horoskopski znak, napišete februar, pošljete na 6116 in dobite 2 zastojn SMS-a. Enostavno, hitro, diskretno, samo za vas. Ne rabite nič odpisati, kaj, zakaj, kako, ne? Ampak točno se pogledati za februar, kaj se bo dogajalo za vas. Če pa želite za koga drugega, bodo pa pogledali tudi za tisto osebo. Ne? Ampak potem morate, recimo, če pišete za moža, on je vodnar, pišete vodnar, februar 6116. Ali pa za sina, ne, je oven, pišete oven, februar 6116. Lahko pošljete več SMS-ov, lahko pošljete tudi za druge ljudi, a ne, ne zdaj samo za sebe, je pa krasno, a ne, da date najprej za sebe, pa potem še za svoje bližnje. Kajti dobro je, da skrbimo za sebe, dobro je, da poskrbimo tudi za nas same. In vsi tisti, ki pišete, a ne, potem dobite 2 zastojn SMS odgovora, pa še boste imeli vse lepo zabeleženo, napisano, a ne, da boste lahko večkrat prebrali in da boste lahko seveda tudi absorbirali vso to vsebino. Kajti ni samo point tega, a ne, da dobiš odgovor, point je tudi to, da ga upoštevaš, da delate potem tako, kot je svetovano, da razmišljate o tem, kaj je napisano in pa seveda, da se potem gibljate v neki taki smeri, a ne, kot je odgovor zapisan. Zato so SMS-i krasni. A ne? In pa seveda, nihče ne ve, a ne, kdo je zadej, ostanete diskretni in pa seveda tudi to je pomembno za marsikoga, da se ne izpostavlja takole javno. Nekateri se nimajo teh zadržkov, nekateri pa tudi nočejo. Tako da 6116 pohitite, ne čakati, kaj ti samo do konca oddaje velja. 2 zastojn SMS odgovora. 2. To se pravi vsakdo, ki pošle. Ne. Seveda v tem tednu, ne, kot sem rekla, bodo neki premiki. Najbolj hitra je Luna, ne, Luna, ki je približno 2 dni in pol v enem znamenju, ne, 30 stopinj. In pa seveda zelo pomembno je, da vi upoštevate, ne, neke, bi rekla, premike in navodila. Jaz vam to skozi oddaje vedno pripravim in tudi razložim, kaj se dogaja na nebu, tako da lahko sproti spremljate. Če pa pišete SMS-e, a ne, boste pa tako dobili navodila za februar in pa razlago tudi za vas. Dober dan. Dober dan, gospa Teodora, Levinja tukaj. Ja. Vprašala bi glede malo počutja. Rojena 25.7. Mhm. 53. Ja. Ura, gospa? 15.35. Mhm. 15.35. Takole je zapisano vse. Zdaj pa jaz malo pogledam. Kaj posebnega, da vas skrbi, ali kar tako nasplošno? Nekaj mi sklepi, ne vem, kva se mi zdaj dogaja. Ali bo treba hrano spremeniti, ali ne. Mhm. Je nekaj boljše pa drugam. Lejte takole, a ne? Prva stvar, ki je zdaj zelo očitna v vaši karti, Uran, planet, ki je izredno vezan na nemira, ne, je v slabem aspektu z vašo luno.
Kar pomeni, ne, da neke psihične stiske ali pa živčna napetost, ki ni nujno, da se sploh vidi na ven, povzroča zakisanost telesa. Ne? Ni samo hrana, ampak je tudi to, veste, kar se z nami noter dogaja. Ne? In takrat pride do bolečin, če bi šli na pregled, ne bi nič ugotovili. Ne? Ja, se sem bila, pa ni nič, tak da. Ja. So mi vzeli kri in ni nič pokazali. Super ne, izvidi. Ja, sej, lejte, tako da bi rekla, telesno ni nič, ampak je psihično. Ne? To se pravi, ta vegetativni živčni sistem je blazno napet, s tem se povzroča neravnovesje v telesu, telo se začne kisati in ta kislina, ki je v telesu, ne, povzroča potem bolečine, a ne, ker razžira hrustance, a veste. Nič ne pride brez veze, nobena stvar. Druga stvar je pa tudi ta, da imate zdaj Plutona, a ne, blizu Lune, se pravi kosti, a ne, nasploh, in pa vsi pregibi, a ne, bodo bolj občutljivi v naslednjih dveh, treh letih, če ne boste resnično delali s tem, da boste razgibavali vse pregibe, a ne, karkoli imamo, a ne, od rok do ramenskih sklepov, vrat, potem ledveni del hrbtenice, kolena, gležnje in pa tudi kolke. A ne? To je treba vse razgibavati, ker če ne se te bolečine ojačajo, veste? Ja, ja. In s tem, ko je človek... Pa se tule bi hitro vprašala, gospa Teodora, lani v jesen se vas poklicala, pa ste mi rekla, da čez dve lete vidite posek, če se to še kaj vidi. Ja, ker Pluton bo šel, Pluton bo šel itak na Luno, a ne? Potem pa čez dve leti še Saturn pride na Luno. To se pravi, nek pregib bo sigurno potreben operirati. Zdaj pa odvisno, a ne, koliko boste vi delali na sebi. A ne? Aha. Če veliko delamo na sebi, a ne, tudi lahko bo kaj z dlesnimi zobovjem, lahko bo tudi z kožo, a ne, ker to je vse povezano. Koža, vse, kar je poroženjelo, koža, nohti, lasje, zobje, potem noter v ustih, a ne, kar se dogaja, sploh spodna čelust, a ne, bo bolj občutljiva in pa vsi pregibi, a ne. Zdaj lahko bo samo nekaj od tega, če, bomo če boste res delali na tem, da boste mirni, da boste se razgibavali, sprememba prehrane, se ne živcerala za vsako stvar, ker ste zelo natemperani, a ne. Potem bo kakšna mehna zadeva, če pa ne, bo pa vse skup, a ne, lahko prijo pa pet stvari naenkrat, a ne. Aha. Tako da vi ste tista, ki lahko korigirate. Aha. Najlepša hvala. Hvala lepa. Srečno. Nasvidenje. Nasvidenje. Mi vedno korigiramo, a ne, svoje življenje. Seveda imamo neke predispozicije v astrološki karti, predispozicije, ki so dane z našim rojstvom. To pa ne pomeni, da moramo to vse imeti. Važno je samo, da se ve, a ne, kakšne so predispozicije. In seveda način življenja. Ne. Ko smo majhni otroci, ne moramo kaj dosti vplivati na to, kako nas starši vzgajajo in kaj delajo z nami, ampak kasneje pa lahko, a ne, spreminjamo svoje življenje in pa svoje vzorce. Ravno zato, a ne, Kozmika vsako leto za vas pripravlja osebni letni horoskop in pa seveda je zelo pomembno, a ne, da pokličete danes, naročite danes, kaj ti akcija se izteka, pa poglejmo, kako lahko to storite. Zakaj je že več kot 7000 ljudi naročilo osebni letni horoskop pri Kozmiki? Gospa Marjana je ga naročila za počutje, gospod Pavel za denar, Mojca za družino, Miha pa za ljubezen. Vsi so letos zaradi njega lažje spali in letos ga bodo spet naročili. Da boste tudi vi pripravljeni na leto 2017, pokličite zdaj na 0808084. Naročite svoj osebni letni horoskop, napisan posebej za vas. In če pokličete v naslednjih 10 minutah, zraven dobite še gratis darilo. Čudovito osebni energiziran kristal v vrednosti 21 evrov za vas, popolnoma brezplačno. Pokličite in naročite še danes na 0808084. Zakaj je pomembno, da naročite ravno danes tale osebni letni horoskop? Zato, ker se akcija izteka. Akcija pa pomeni popust 11 evrov, energiziran kristal za ston in za ston pušnino. Energiziran kristal, ne, tukaj jih imam kar nekaj, pomeni, da se vam energizira sončevo energijo glede na vaše sonce.
Sonce pomeni, če sem jaz rojena 13.6. katerokoli leto, je moje sonce v dvojčkih. Pomeni, da dobim energiziran kristal za znamenje dvojčkov s njegovo solarno energijo. Ravno tako tudi za recimo znamenje rib, recimo, ne? Če boste zdajle naročali za darilo ali zase, a ne, dobite svoj energiziran kristal. Seveda, ta energija je solarna in pa seveda prinaša za vas za celo leto, a ne, tudi izredno dobre vibracije. 11 evrov popusta in pa osebni letni horoskop se ne naroča samo za novo leto, ampak se lahko naroča skozi celo leto. Tudi kasneje ga boste lahko naročili za darilo, recimo za junija, ko boste dali nekomu darilo, ampak takrat ne bo popusta in ne bo zastojn energiziranega kristala in ne bo zastojn poštnine. Tako da pohitite, zadnji zdihljaji so še tukaj, kar pomeni, a ne, da bomo počasi zaključili s to akcijo, sedaj le pa še imate priložnost, da ga naročite ali za sebe ali pa za kakšno osebo, kateri ga želite podariti. Vsak mesec posebej, to pomeni, a ne, če ga danes naročite, a ne, za recimo nekoga, ki ima 15.3. rojstni dan, boste rekli, želim, da se dela horoskop za 15.3. za 12 mesecev. Ne? Vedno se dela, zato se reče letni horoskop, ker se dela za 12 mesecev. In dela se za vsak mesec posebej. In za vsak mesec posebej je tudi napisano za vas, kaj se bo dogajalo, kaj je treba paziti, kje biti pozorni, kako bo z vami v nekih odnosih, na poslu, z denarjem, potem kako bo v nekih momentih, a ne, ko bojo težki aspekti in koliko časa trajajo, na kaj biti pozorni. Vse to je pisano na tak način, da vi znate potem tudi razumeti in prebrati. Marsikdo me vpraša, ne, kako bom jaz razumela, če nimam pojma o astrologiji. Nič hudega. Mi ga imamo. To se pravi, kozmika dela za vas, glede na tisti rojstni datum, ki ga boste povedali. Če pa naročite več osebnih letnih horoskopov, ker boste dali več darila, ne, potem pa dobite za vsakega popust 11 evrov. Za vsakega dobite energiziran kristal in pa zastojn poštnino. Ne. Kaj čete boljšega? To se pravi, zdaj lahko kupite že za naprej. Jaz skozi leto, a veste, te moje bližnje, ko imam, a ne, točno vem, kaj kdo kaj potrebuje, kupujem vedno darila, ki so koristna in dostikrat kupim že veliko prej, ker sem videla ali pa ravno tist moment našla neko stvar, ki vem, da jo nekdo rabi in jo potem dam takrat, ko je rojstni dan. Ne begati brez glavo po trgovinah in iskati neke bedarije, ki so nekoristne, ampak dajte nekaj koristnega, ne? Sinu, hčerki, tašči, morda snahi, zetu, a ne? Lahko tudi odraslim vnukom, takim, ki že berajo, razumejo in pa hočejo vedeti, kaj v sebi. Tako da, drage babice in dedki, mamice in očki, vsi tisti, ki nas gledate, a ne? Tudi za njih so to krasna darila. Tako da, nič ena, 589-6636, to je številka, na kateri lahko to naročite. In pa, vsakdo dobi tudi energiziran kristal. In zelo dobro je, a ne, da se odločite tudi na način, a ne, ko boste lahko recimo nekoga razveselili, mu dali tudi nekaj koristnega in pa seveda zelo dobro je, da osebni letni horoskop naročite tudi zase. A ne. Nekateri ste že to naročili ob novem letu, se pravi novembra, decembra, tisti pa, ki pa morda še želite podariti nekomu, pa je dobro, da to storite, kajti akcija se počasi izteka, kar pomeni, da sedaj, tudi če zakasneje naročate, ker se dela točno tako za 12 mesecev, kot vi želite, tudi če ima kdo aprila rojstni datum, ne, recimo 3. april, se dela od 3. aprila naprej za 12 mesecev, ne. Ne bote nič ne izgubi, vedno se dela za 12 mesecev. In pa nič 1-589-6636. In pa zelo, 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 zelo hitro gremo skozi oddajo. Zadnje minute tečejo.
Zato, da pohitite, nič ena, 589-6636 in pa energizirani kristali. Izredno pomembno je, da veste, da tisti kristal, ki ga dobite zraven, ko naročate osebni letni horoskop, če ni za vas, ne uporabljate tistega kristala, ker je točno za tisto osebo, za katero naročate. In kot sem rekla, če naročite več osebnih letnih horoskopov, boste dobili za vsakega popust. To se pravi, za vsak horoskop dobite 11 evrov popusta. Nič 1-589-6636 pa je številka, kjer lahko naročate. Do konca oddaje imate popust, energiziran kristal in zastonj poštnino. Po oddaji ne bo več zastonj kristala, niti zastonj poštnine. Tako da dejte malce pohitet, ne čakajte in pa važno je, da imate zase in za svoje bližnje svoj osebni letni horoskop. Vedno se dela za eno leto, za 12 mesecev in pa 12 mesecev so pač tukaj tudi zapisani. Od tistega datuma seveda, ko vi želite. Tako da ne pozabite, da to velja med dodajo, ta darila. In pa izredno pomembno je, ker se akcija izteka, je dobro, da pohitite. In ne pozabite, zadnje minute tečejo, SMS akcija, hitro, hitro, hitro pišite februar. Februar je ključna beseda. Vedno napišete horoskopski znak, ker je pomembno, da je horoskopski znak, zato da naši svetovalci vedo, katere planetarne energije je treba gledati za določeno znamenje. Pišete dvojčka, februar 6116 ali kozorog, februar 6116 ali pa morda ribi, februar 6116. Bodite pripravljeni, kajti astrološko se da krasno pogledati za vsak dan posebej, za vsak teden posebej, za vsak mesec posebej. Jaz dosti krat tudi, če je kakšna pomembna zelo zadeva, po urah lahko pogledam, to se pravi, je zelo važno, da ste pripravljeni. Kajti astrologija je tudi zmesa matematike in pa tako kot se gibljajo planeti, imajo svojo tirnico, imajo svoje zakonitosti in seveda tako delajo tudi določene kote na naše sončno znamenje, kar pomeni, da se da krasno pogledati, kaj vas čaka v mesecu februarju. Kajti mesec februar je tukaj, in pa dobro je, da vemo, katerim stvarem se izogniti in pa katerim stvarem morda dati večjo neko pozornost ali pa tudi morda tudi začeti neke stvari, če bo tako napisano. Kajti s 6.2. se začnejo retrogradni planeti in potem en za drugim. Moram reči, da nas čakajo kar dosti težki časi, vse skupaj, zdaj samo vas, tudi jaz se bom morala pripraviti, kar pomeni, dajmo sodelovati. Dajmo sodelovati z astrologijo, z nebesnimi energijami, ki so tukaj za nas zaston, ki jih lahko izkoriščamo sebi v prid. Tako da je dobro, da pišete SMS, kajti SMS akcija do konca oddaje pomeni, da dobite tudi dva zastojn SMS odgovora. Zdaj dva zastojn SMS odgovora, ampak samo za tiste, ki pošljete do konca oddaje. Obvezno horoskopski znak in pa obvezno tudi zraven februar 6116. Luna, kot sem rekla, je že krasno zakorakala v znamenje ribi, je že v krasni konjunkciji z Neptunom, kar pomeni, da je to krasen čas za umetnike. Za tiste, ki ste bolj, bi rekla, umetniško nastrojeni, kajti daje veliko domišljije in navdiha. Malce manj za tiste, ki smo malo bolj realistični, kajti to ni ravno prijetna zadeva, ker nas lahko malce odnese v neke ne preveč realne zadeve. Tako da izkoristite tudi to romantično luno, ki bo tudi jutri še cel dan, in pa bodite v tem tednu pripravljeni tudi na to, da pride Venera v znamenje Ovna, kjer se že gosti Mars, in pa Uran, tako da bomo imeli tudi proti koncu ognjeno močno energijo. Hvala lepa za danes, en lep teden vam želim, lepo in radi se imejte in pa srečno.